Gospodarski forum Slovenske demokratske stranke je imel v decembru drugo skupščino. Stari smo sedaj eno leto in naši rezultati dela so najbolj vidni v tistih dveh konferencah, ki smo jih organizirali na tematiko obvladovanja krize. Naše poslanstvo je predvsem v tem, da gremo nasproti podjetjem, gospodarstvenikom, da gremo nasproti z informacijami in da povezujemo med sabo ljudi, ki jih seveda še kako boli glava, kako jutri, ob tem, da je naročil praviloma manj, ob tem, da so določene panoge čedalje bolj neatraktivne, in ob tem, da tisti, ki v gospodarstvu je kdajkoli bil, ve, kaj pomeni imeti tako negotovo prihodnost, kot je negotova prihodnost danes. Ljudje ne vprašajo, ali je denar za plače ali ni. Ljudje logično živijo težko in pričakujejo prihodke. Pripravljeni so delati. V največji večini so pripravljeni delati, ampak zelo si želijo tudi eno, zato sigurnost, da bodo zato tudi plačo dobili. In danes, glede na to, da je 240 podjetij šlo v stečaj, da imamo 100 tisoč brezposelnih, je še kako pomembno, da v družbi naredimo vse, kar je možno, ne glede na politične prepričanje, na politično pripadnost, zato, da bi lažje obvladovali situacijo, v kateri smo. Zato smo si v gospodarskem forumu tudi za naslednje leto zadali tiste cilje, ki bi pripomogli k našemu poslanstvu, predvsem k našemu povezovanju. Aktivno bomo delovali in sodelovali tudi pri tistih konferencah, ki jih bo organiziral strokovni svet, pri tistih javnih tribunah, ki bodo organizirane znotraj strokovnega sveta ali pa poslanske skupine. Imeli bomo eno pomembno konferenco, na kateri bomo globalno povezali podjetnike po svetu, Slovence po svetu, ki imajo pač podjetniško žilco, ali imajo podjetje, ali vodijo podjetja. Torej, to je naš cilj, čeprav bomo začeli z malimi koraki, pa vendar mi moramo v Sloveniji se zavedati tega, da tiste korenine, ki jih imamo po svetu, bi lahko veliko pripomogle tudi zato, da bi vsi skupaj lažje obvladovali takšno situacijo, kot je danes. Tako pa smo vendar v Sloveniji navajeni, da smo zazrti sami vase, da tisti, ki so odzunaj, tako rekoč niso potrebni, niso pomembni in enostavno se iščemo poti, iščemo vzvode, recimo v nekih takih lepih besedah vstop na tuje trge, ampak vstop na tuje trge gre vedno za ljudmi. In če pogledamo primere Židov, ki so od nekdaj znali se povezovati po celem svetu, od nekdaj, in tudi posodelali na ta način, potem mislim, da vse, kar se tega tiče, se lahko naučimo tudi nekaj od njih. No in k temu bo to poslanstvo si je forum zadal, obenem pa bomo naredili tudi en obisk Evropskega parlamenta. Upam, da bom kot evropska poslanka lahko organizirala in pomagala organizirati to zadevo tako, da bi naši podjetniki in gospodarstveniki se udeležili tudi srečanja z SME Union, torej to je z združenjem podjetij, ki deluje pri Evropski ljudski stranki v Evropskem parlamentu. Tudi to je pomembno zato, da bi se vzpostavljale nove povezave in vsak gospodarstvenik, vsak podjetnik, ki spozna novega človeka, če je pravi, zna velikokrat to tudi obrniti potem mogoče v poslovno priložnost. Definitivno smo si pa zadali tako na upravnem odboru, kot tudi na skupščini gospodarskega foruma, da se ne bomo zgubljali energije z kritiziranjem, čeprav je situacija resnično
slaba, slabša, kot bi si jo kdorkoli zamislil, ampak bomo vlagali v energijo v to, da preidemo te ideološke razlike in bomo šli v smeri, da želimo, da gospodarstvo Slovenije dobi priložnosti in deluje bolje, kot pa lahko deluje danes. Da so vladni ukrepi k temu slabemu stanju veliko pripomogli zaradi počasnosti in zaradi neučinkovitosti, to je dejstvo. Ampak nič nam ne pomaga, če veliko o tem govorimo. Mi moramo vsi skupaj narediti akcijo, kajti če bo Slovenija šla predaleč, potem bodo generacije in generacije imele seveda zelo težko vlogo v prihodnosti.